Evo, jaz sem naročil, da ne kladu pa kline sabo prinesel. Jaz ga videl zdaj, ti pa, kaj je naredil. Fanti, da niste vi malo zašli. Se najde. Koliko smo prej dva namizali, zdi, ja. No. Balaži. A, a miš, da se vidi po ksihtah. Ja, tale mi je že sumljiv. Da je po ksihtu edin mrtan ni naredil. Ni bilo treba.